Od včeraj zvečer, ko je bila podelitev športnika leta, imam novega najljubšega reperja tu v Mariboru in sicer je to Klemen Kosi, ki je absolutna faca, verjetno največja faca med alpskimi smučarji ta trenutek, on pa Filip, ne, in včeraj je Klemen tak repel, pazite to. Dajmo Maribor, ti boš vedno moj idol, na vrhu bodi samo ti in vijolični angeli, s tabo smo tu smučari, žoga naj v gol leti, tako tu pri nas ne ži, od vas zeleno bek beži. Beži, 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 žaba bek beži, ko na nebo pridejo vijolčki angeli. Beži, beži, žaba bek beži, dajmo roke vso, če za Maribor ste vsi. Oje, oh yeah, beži, Klemen Kosi, bravo.